Po treh letih mandata te vlade sta neka splošna kriza in nestabilnost, ki občutimo v Sloveniji, dosegli alarmantne razsežnosti. Primanjkljaj v prvem delu leta, ki ga ima slovenski proračun, je večji od grškega. Vlada troši preko vseh razumnih meja in nas zadolžuje z alarmantno naglico. Gospodarska rast je ob tem počasnejša od primerljive Evrope. Slovenija je že nekaj časa popolnoma brez vsakega razvojnega koncepta. Vladna koalicija je razpadla. V velikih težavah je slovenski bančni sistem. Hkrati pa tudi ni kakšnih znakov, da bi se druge državne institucije od Banke Slovenije do predsednika države zavedale resnosti sedanjih razmer. Vsaj javnih opozoril v to smer je premalo. Trenutno manjšinsko vlado očitno držita po konci na oblasti samo še strah pred volivci in ideologija. Vendar je cena za to, ki jo plačujemo vsi ostali, previsoka.